Nekaj časa nazaj sem dobila v test te oljne eliksirje za ustnice znamke Idun. Sem jih ves čas zdaj uporabljala, tako da vam danes pokažem, kako izgledajo in tudi povem, kako so se obnesli. Obstajajo v treh odtenkih, pink, bež in pa rožnata. Kaj je njihova posebnost? Njihova posebnost je to, da vsebujejo SPF zaščito 15, da so obogateni z oljem, kar pomeni, da ščitijo vaše ustnice pred izsušitvijo in razpokanostjo. Pokažem še odtenke, kako pridajo od spodaj navzgor. Mauve pink, coral beige in pa cherry rose. Odtenki izgledajo na roki sicer precej močni, ampak brez skrbi so primerni za vsakogar, ker ustnice res nežno obarva, tako da kar brez skrbi. Tak pa izgleda na nos odtenka Coral Beige. Ustnice se res lepo svetijo, zaradi tega, ker vsebuje olja. Je res prijetno občutek na ustnicah in moram povedati, da so tudi fino obstojni, seveda če ne pijete, jeste, lahko ga pa čisto enostavno tudi brez ogledala nanesete in ja. Jaz sem res zadovoljna z njimi, najdete jih pa na kozmetika moja, bom dala povezavo in pa Nina 10 je popust za 10% na čisto vse.